Tepke naj bi se, breko, začele saditi v času Marije Terezije, naše cesarice. In ona je bila, breko, dosti napredna, tudi na slovenskem se je takrat veliko posadil ob cestah, ob poteh. So se posadile tepke, tudi jabolka, vse te stvari. Mislim, da je bilo to tudi zaradi tega, da popotniki, ki so hodili takrat še veliko peš ali pa s konem, pa to, da so imeli tudi v jesen kakšen sadež za pobrat. Pravili so, ali pa naj bi bilo tako, da so se kmetje upirali, a ne, sajenju tepk. In da zaradi tega so tudi mogoče koga mohli malo natepst ali pa malo nabit, da je poj podmus mogel posaditi tudi kakšno tepko. Pri tepkah je tako, izmenično so rodne, a ne? To se pravi, lansko leto je bilo tepk zelo velik in zdaj je pričakovati, da v letošnjem letu, pa tudi mogoče še v prihodnem, jih ne bo skoraj nič. Tepke zorijo tam v septembru, ponavad same dol popadajo, ne zorijo enakomerno, zato je treba tepke velikokrat pobirati. Takrat, ko so najbolj zrele, je fajn, če jih krnane 2 do 3 dni, da se pobirajo. Potem se morajo pa tepke omediti, da ratajo rjave, ker se more spremeniti škrob v sladkor, a ne šele potem, mi lahko dobimo kvaliteten tepkovc. Potem se tepke operejo, zmelejo, približno 2 tedna jih fermentiramo na približno plus 15 do plus 18 stopinjah. Včasih smo pri nas kuhali na ta način, se pravi, imeli smo kotel, ki je bil vzidan, se pravi, kotel mora biti bakrena, ne. V spodaj pod tem kotlem je kurišče za drva bil, a ne. V samo kotle pa mešal na motor, ker ta brozga, ki jo mi rečemo, a ne, se pravi, sadje, ki ga zmeleš, ki sfermentira, a ne, mu rečemo brozga, tega noter vsuješ in to se kuha, se lahko prime, a ne, če se nič ne meša, a ne, tako da ta mešav je pomemben. Poj pa to se segreva v približno 1 uro, da začne teči, poj pa še približno 1 uro, da ta destilacija, da se zaključi. Se pravi, s prvo kuho dobemo pront. Poj druga kuha pa poteka na ta način, se pravi, nič več nismo krili z drmi, smo pa dali gorilc pa na plin, smo lepo natančno segrevali. Iz druge kuhe pa poj teče že užiten alkohol, a ne, more pa teči res čist počas, da teče kot po nitki, a ne. Tisti pa poteka v dalj cajta, v bistvu skor cel dan. In smo tudi pred 9. letom naštimali nov kotel, ta je pa malo drugač postopek. V bistvu sta združena ta dva postopka v enem. Se pravi, iz tega kotla dobemo poj 3 frakcije, a ne. Ko je na začetek, pride spet belka ven, ta belka v bistvu ni uporabna. Ker je večji del je metanol noter, a ne? To je škodljiv za uporabo. Drugi del je etanol, a ne? Užitno žganje. Pa na konc pridejo še višji alkoholi, a ne? Z višjim vrelišem, a ne? Se pravi, tako kot sem povedal, tako je tudi vrsten red v sami destilaciji. Te višje alkohole je pa se da še enkrat kuhati, se spet lahko uporabi za kakšen liker, z raven tako dober šnops, sam z mečken manj arome. Sam šnops tepkovc je res zanimiv in se ga splača posebej kuhati, ker ima zelo specifično aromo. Izrazito, močno aromo, morebiti mečken trpko, ampak pri nekaterih pivcah je, bi rekel, zelo iskana, ne. In je res taka domača, gorenjska pijača, ne. Pri nas imamo tepkovc 40% močen alkohol, drugače pa po pravilih mora biti pa od 37 pa do 48% alkohola.
sme imeti. Mora biti pa čist, pa nemoten, bister, pa izrazita aroma po tepkah mora imeti. Mi tudi sušimo tepke. To so se sušile včasih v krušni peči ali pa na krušni peči. Isto se morajo hruške tepke umediti, da so rjave. Potem jih isto operemo in potem cele damo v sušilnico. Mi imamo kondenzacijsko sušilnico, iz katere samo voda izteka. To se pravi in arome, in okus, in vse ostane noter. Včasih so se hruške, ki so se sušile v peč, potem so se shranjevale v teh skrinah, na podstreh ponavadi. In potem so iz teh suhih tepk so devali hruševo vodo, da so imeli za napole, da so lahko ženske okupvale pa plele, da so imele kaj zapiti v senc. Potem so se siguren včasih devale še kakšne te potice ali pa te stvari, kakor imamo zdaj to posodobljeno podbreško potico. Zdaj v zdajšnjemu cajtu se pa dela iz hrušk tepk, marsikaj tudi novih receptov je, od pečenih, nadevanih, kakšnih omak za hrušk tepk do sladoledov, pa marsičesa drugega.